Spoštovani, pozdravljeni. Pred nekaj leti smo duhovniki takrat Gornjegrajske dekanije obiskovali župnije in na okroglih mizah pričevali o veri. Ne o veri kot teoriji, pač o veri kot izkustvu, o živem stiku z Bogom, ki je odlično, odrišajoče, pomirjajoče izkustvo. Na nekem od srečanj je eden od sobratov rekel, morda včasih pomislimo, da so se dogajali čudeži samo nekoč. Ne, tudi danes smo jim priče. Le vprašanje je, če smo na njih pozorni. Vedno znova doživljam znamenja, po katerih mi Bog pričuje, da me spremlja na moji poti življenja. Pogosto me prav v trenutkih brezupa po znamenju, ki mu ni naravne razlage, opogumi in mi okrepi vero in zaupanje. Tokrat bi vam rad zaupal dve znamenji, ki sta bili tako čudni, to pomeni čudežni in zato zame odrešujoči, da ju nisem mogel spregledati, kljub temu, da sem tudi sam okužen z boleznimi našega časa, ki se jim reče samoumevnost, brezbrižnost, površnost. Zaradi njih se ne znamo dovolj čuditi, občudovati, se življenja veseliti. Obe znameni, ki vam jih bom opisal, sem doživel po naših živalskih sopotnikih. Bila je globoka noč, v meni in navzven, ko sem se vozil proti Razborju, kjer sem takrat župnikoval. V naporih na odprtje komune za pomoč odvisnikov sem se čutil tako zelo zapuščen od človeške podpore, sočutja, bližine. V duši je zazijala globoka razpoka in razpirala strašljiva brezna tesnobe. Morda porečete, kaj pa Bog? So trenutki, ko se zdi tema edina resničnost. Mati Terezija je zapisala iz svojih izkustev. Osamljenost je tako velika, znotraj in zunaj ne najdem nikogar, na katerega bi se lahko obrnila. Vzel mi je ne le duhovno, ampak tudi človeško pomoč. Z nikomer ne morem govoriti, tudi če govorim, nič ne vstopi v mojo dušo. Če obstaja pekel, mora to biti pekel. In potem se oklepam, kakor se človek, ki nima ničesar, oklepa slamice. In se okleneš trav, kamna, drevesa, živalce, ki stopi na tvojo sled, da bi bila zakrament bližine. V svojo žarometu sem ob strani ceste zagledal tri srne. Zasenčil sem luči in upočasnil vožnjo. Čisto počasi sem se jim bližal. One pa so samo stale in me kakor pričakovale. Zaslutil sem. Te blage živali so od Boga poslano znamenje. V njih podarjena bližina in v njej pomoč in opora. Avto sem ustavil ob srnah, odprl okno in smo se zrli na dotik, tja v dušo, ki je pila tolažbo v sočutni bližini. Morda bo kdo rekel na ključje. Pavle Zidar je v spokornem romanju zapisal, takšna na ključja so simulacije milosti. In drugo znamenje, lahko bi ga označili za evharistični čudež. Doživeli smo ga pred nekaj leti. V Lučah, kjer sem kaplan, se vije del telovske procesije tudi ob lučnici. Ko smo z najsvetejšim stopili k reki, sem zaslišal vznemirjen glas, poglejte, in smo zrli. Z nasprotnega brega je priplavala proti nam velika postrv in za njo kakšnih 30 rib. Potem so plavale v dolgi koloni po dve in dve tik ob bregu, kakor v urejeni procesiji usporedno z najsvetejšim, dokler se procesija ni oddalila od reke. Prevzeti smo opazovali očitno znamenje. Med vsemi so bili najbolj začudeni ribiči, po njihovem vedenju pa če ribe od človeka zbežijo. Gotovo bi se od takrat umaknile tudi one, če jih ne bi pritegnilo sveto, čeprav živali ne znajo pametovati, pa zmorejo zaznati. Prepričan sem, da bi bilo tudi nam ljudem
bolj čarobno živeti, če bi premogli več zaznavnosti, prevzetosti ob vseh znamenjih, ki so nam dana na poti življenja, ob vseh lepotah, v katere se je podpisal Bog kot lepota. Naj nam sveta Lucija, ki danes zgoduje, pomaga, da bi spregledali čudovita znamenja njegove ljubeče naklonjenosti.